Dobro jutro, dobro dan, dobrodošli, dragi prijatelji, dragi dobronamerniki in vsi spoštovani raziskovalci življenja, darovalci dobre volje, znanja, podpore, take pa drugačne. Hvala vam za to, da vsake tok časa pridete malenkost pošpejati, o čem se govori, kaj se dogaja, kaj se počne. Zato, ker verjamem, da živimo v precej nenavadnih, čudnih časih, kjer rabimo posebno pozornost posvečati temu, da poskrbimo za določeno področje življenja, ki se same od sebe kar tako ne uredijo, ampak je naša naloga malenkost energije in pa fokusa posvečati tudi negi samega sebe, negi odnosov in pa negi vsega, s čimer pridemo v stik. Danes bi rad govoril na temo, da si posebno zaščito zaslužijo otroci, dame, starejši učenjaki in pa živali. Predno pa začnemo, bomo pa zapeli. Nama om Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutaya Srimate Bhakti Vedanta Swami Niti Namine Namaste Sarasvati Gauravani Prachari Lep pozdrav, dobrodošli še enkrat, spoštovani prijatelji. Za današnje jutro smo rekli, da še posebej zato, ker se bližajo prazniki, ker ne bi ljudje še kakšno minutko, uro ali pa dan več preživeli za družino. In zato, ker vemo, da je v teh časih praviloma največ nesporazumov, ki časih eskalirajo v celo v nasilju in v čem podobnem, bi rad danes govoril na eno večno aktualno temo, ki smo jo začeli danes ali narobe razumeti, ali pa po svoje si interpretirati, ali pa jo preprosto ignorirati. Lekcija je inspirirana strani enega predavanja, ki sem ga zjutraj poslušal in ga bom objavil takoj po predavanju. To predavanje v angleščini, če se kdo javi, da bi ga bil pripravljen prevesti, bom izredno vesel prevoda, ker verjamem, da ena gospa, ki to lekcijo, ki gostuje pri enem učitelju, pri Chaitanya Charano, je doktorica, izrazito inteligentna oseba, pozna določene stvari in govori ravno o tem, na kak način smo mi sploh po obdobju industrializacije začeli face-to-face površno razumeti določena, face pomembna področja našega življenja. In versi, s katerega bomo danes brali, je versi iz knjige Šrimat Bhagavatam, pravi pa takle. Om namo Bhagavate Vasudevaya, Om namo Bhagavate Vasudevaya, Sadayitva jadas satro svam rajam kitavair hritam, Gatayitva sato ryagya kachas parshak shatu kshatayusha. Slovenski prevod pravi takle. Prekanjeni Durjodana in njegova druščina so si zvijačo nezakonito prilastili kraljestvo kralja Judištire, ki ni imel sovražnika. Kraljestvo je bilo po gospodovi milosti povrnjeno, gospod pa je bil brezvestne kralje, ki so se pridružili Durjodani. Tudi drugi so umrli, ker se jim je zaradi grobega ravnanja z lasmi kraljice Dropadi življenjska doba skrajšala. Tale citat je komentar na en dogodek v Mahabharati, včeraj sem s prijateljem govoril, ki je zelo priporočal vsem nam, da posebej fokus posvečamo temu, da raziščamo malenkost dragocenosti in pa dragulje, ki so nam na razpolago v starih spisih modrosti, konkretno v Mahabharati, kjer je v obliki zgodb opisanih zelo, zelo, zelo lepih poant, takih praktičnih življenjskih stvari. In v komentarju
Pravi tule, še ga prav pat. V slavnih dneh ali pred prihodom dobe Kali so bili bramane, krave, ženske, otroci in starejši pravilno zaščiteni. Zakaj bi mogli še posebno pozornost posvečati tem štirim skupinam ljudi? Včasih se kakšen moški oglasi pa reče, aha, kaj pa moški, kaj pa moški? Najdo bo pa nas ščitil. Kdo ne bi nas ščitil, moški? Povejte. Kdo ne bi nas ščitil? V prvi fazi ne bi uporabljali razum svoj. Ne bi nas ščitila dobra družba, ne bi nas ščitili zdravi smiselni cilji v življenju, ne bi nas ščitilo določeno okolje zdravo, ki se ga znamo tudi sami, da se razum organizirati. Zakaj ne bi posploh te skupine potrebovali zaščito? Ker vidite, je precej očitno, da se našteje vse skupine razen moških, ker moški naravno ne bi bil pa ta, ki daje zaščito. In zanimivo je, da je samozavest moških povezan s tem, koliko kvalitetne nege priskrbimo ljudem okrog sebe, koliko damo, koliko smo zaščitniški, koliko smo skrbni, koliko smo odgovorni, disciplinirani in pa stvari povezane s tem. In pa manj kot vsega tega izražamo ostalim, manj bo zadovoljstvo pravega, manj bo radosti in pa več bo strahu ter stvari povezane s tem. Zjutraj sem poslušal predavanje na temo, včasih tudi tisti, ki berete pravopadove knjige, sicer sem želel predavati na drugo temo danes, ampak bo na kakšen drug dan počakala. Rad bi govoril o kontroverznih izjavah, ki velikrat ljudi begajo, medajo, ki se v knjigah zasledijo. Ena od njih je recimo ta, da naj bi bile ženske manj inteligentne. Povejte mi, kako si to razlagate in pa povejte mi, kako tiste, ki njegove knjige berete, kako to, da se niste pri tem verzu ustavile, knjige zagrable pa je flikne nekam, ampak da še naprej nadaljujete za takim postopnim raziskovanjem, poslušanjem, branjem in pa prakticiranjem tega, kar se sliši. Povejte mi, kako to, da se niste tam ustavili. To zakaj govorim? Zato, ker je treba vse, kar vidimo, kar slišimo, sploh v literaturi, ki je bila mogoče v nekem drugem obdobju zabeležena, zapisana, ne, da jo znamo pravilno znotraj časovnega okvirja, znotraj konteksta postaviti. In eno citato, ki je tudi v literaturi opisan, pravi, da ženske naravno, preprosto, da ne bi posebno fokus posvečali družini. V enem citatu piše, da lahko določeno znanje razume celo otroci, se pravi hribuci, eno izrazov obagavati poraniti, celo hribuci, pravi in ženske. To ni mišljen v obliki tega, da ste ženske manj inteligentne. Pravopad inteligenca definira v literaturi njegovi kot sposobnost razlikovati med večnim in pa med začasnim. To je ena od njegovih definicij. In kako lahko v praksi razumemo? Verjamem, da danes ste praviloma malo bolj čustvene, več dajete na emocije. In velikrat tudi, ko je govora o zelo, zelo visoki filozofiji, razen tistih, ki imate izrazite filozofske inklinacije, se pravi, ki ste učenjakine po naravi, ki ste vodje po naravi, praviloma tak je kar malo čuden, kjer in ko poveš, ja pa se novmo za zmeri tukaj, ta svet preprosto služi tem, da se nekaj tle naučimo, časte kjer malo čuden začne gledati. In čeprav pa po obisku na predavanjih vidimo, da je dejansko, včeraj tudi prijatelj mi rekel, 85% dam na mojih predavanjih pravi, je se pravi so ženske, ne, oziroma 85% gostov so dane. In zakaj pa pol priporoča, se pravi, da se posebna nega priskrbi njim? Sicer v komentarju dajmo začeti po vrsti. Najprej pravi, zaščita braman ohranja institucija varna ašrame, ki je najbolj znanstvena kultura za doseganje duhovnega življenja. Varna ašrama pomeni po domače, da je zelo pomembno za vsakega izmed nas, da se znamo situirati pravilno in znotri naše psihofizične narave. Se pravi, če sem jaz po naravi učenjak, učitelj, predavatelj, predavi. Če bom poskušal biti, ne vem, poslovnež, če bom poskušal biti, ne vem, hišnik ali pa kmet, se bo ta moja narava poučevanja nekje druge izrazila, kjer pa mogoče ne bo jo okoliščine ugodne temu. Danes je dr. Bestova zjutraj, dr. Urmila, omenila, da se tvoja narava tudi, zanimivo, vse mene je impresionirala, lahko pokaže po temu, zakaj si prišel v probleme, ko si bil mlajši. Zakaj si počasih kregen. In ona dala en primer, kjer je punčka stara 3 leta, že vse komandirala v 3-4 leta v hramu, v vrtcu. In starša sta zato kregala včasih, ja pa kaj se greš, pa dej, pust, s tem, da v vas starša sta učitelja tudi, oziroma vodje. In je rekla ona, kaj z vami, dej, probajte razumeti, da to je liderka, ne, ne more tega spremeniti, ne more tega menjati.
In ja, svečeniki, se pravi bramane, ne bi bili tisti, ki poznajo braman. Braman pomeni vse, kar svet obstaja, da človek pozna. Vse praktične življenjske stvari, da veš nekje, čemu služi družina, čemu služi hrana, kako z naravo delati, kako s telesom delati, kako v odnosih do staršev, v odnosih do samega sebe. To ne, smisel življenja bi bramane poznali. Današnji bramane ali se velikrat grejo v sektaštvo, se pravi v različnih religijah, se pravi sam naše prav, pa slepo sledenje, pa fanatično sledenje, brez razumevanja globlega. Ali pa drug primer, bramen so počitali v šolah, marsikaterih, kjer se uči pa določena kultura, ki ne zna človeka pravilno umestiti v kraj, čas pa prostor, kjer se znaš. To pomeni konkretno, da nam ne znajo številni pokazati na cilj in pa na smisel življenja in pa predvsem kako biti miren, zadovoljen in pa srečen. In zato ne bi bramane ščitili, se pravi svečenike. Vidite, kaj so delali komunisti pred desetletji, so preprosto svete ljudi, so jih kurili, so jih morili. Kaj so delali fašisti, na isti način so delali. Kaj so delali pred 500-600 leti, isto feudalizmu, so svete ljudi potolkli. Kaj delajo pa danes? Z bramanami, kaj delajo? Sistem jim pogosto grozi, da ne bojo dobili služb ali pa da jih bojo izločili z njihovih institucij, če bojo učili dejansko načela stvari takšne, kakršne so. In zato sem sam vesel, da nisem aktiven član nobene, oziroma aktiven, da se ne smatram za pristaša nobene izmed institucij, ker če bi bil direktno vezan, to je zanimivo, kvaliteta, če človek tudi živi bramansko ali pa ne, je v tem, da ne bi smel nikoli postati odvisen od finančnih prihodkov s strani nekoga drugega. Zakaj? Ker če mene recimo plačuje nekdo, ki je, evo, ravnatelj ene šole, ravnatelj je avtomatsko podrejen državnim, vladnim priporočilom ali pa zakonom, ki niso vedno v skladu z modrostjo pa z resnico. Eto. In jaz ne morem kvalitetno svoje naloge upravljati, če sem dolžen delati kompromise za resnico. Zdaj to rekli tukaj, ja pa nimamo druge izbire, draga ekipa. Ne bom rekel tak, da nimamo druge izbire, izbiro vedno imamo. In sploh tisti, ki imate izrazite bramanske inklinacije, to pomeni, da vas res zanima bistvo esence življenja. Da želite razumeti stvari takšne kot so. Da ste zato pripravljeni marsikaj tvegati. Da ste se pripravljeni truditi za vse te zadeve. Delite na tem, da ne boste nikoli nezdravo odvisni od... Zato rekli, ja, tukaj lahko te govoriti, tukaj dobivaš donacije, pa lepo mi te vabimo sam, pa te podpiramo. Zato sem vam izredno hvaležen in brez tega človek ne bi mogel funkcionirati. Vse ima svojo ceno isto v življenju. Ampak zelo pomembno je, da najdemo, da poiščemo čiste osebe, ki delijo znanje naprej takšno. Tudi če niso osebe čist čiste, glavno, da je znanje čisto. In da probamo to znanje slediti. Ker če tega ni, vidite, začnemo delati neumnosti. In ena od neumnosti, kjer je zjutraj avtorica omenila, je to, da sem v stihih, v starih spisih določen citat, ki pravi, da preprosto naloga ženske biti mame. Je prava pa to rekel. To je absolutno res, moški ne more biti mama. Ampak ni pa naloga žensk biti samo mama. Ena od misli, ki me je tudi usedla se iz predavanja zjutraj, pravi, da je... Kak bi se vi počutili, če bi lahko samo polovico sebe živeli? Kak bi se počutili? Če si lahko pol stvari svojih mora zatirati. Plus rekla je, kakšen je to bog, da polovico civilizacije zatre. Na en način, da reče, ti pa sam ta bod mama. Če imaš inklinacije, tendence po temu, da si vodja, da si kuharca, da si poslovnež, da si učenjak, ne moreš biti samo mama. Ampak rabiš biti tudi zraven učenjak, vodja. Je tak ali ni tak? In sploh večino mojih lekcij poslušate praviloma dame, ki imate tudi liderske, vodstvene ali pa učenjaške kapacitete. In zato je za vas izredno važno, da preučite, kako to dvoje lepo balansirati. Ne samo karijera, ona je rekla, da je bila to ena glavnih napak industrijske revolucije, kjer so se mogli žensko odločiti ali za karijero ali pa za familijo. Včasih so pa ženske živele tako, da je bila in familija in družina. Še en super citat, prosim poslušajte lekcijo, ki bom objavil kasneje. Sploh tisti, ki razumete angliško. Pravi, da je idealno, če sploh dame, najdete službo, kjer lahko delate od doma. Pravi, da je to en izmed blagoslovov sodobnega časa,
kjer smo, evo, v COVID situaciji smo od doma, nekateri imamo možnost delati. Čamakja Pandit pravi, da je srečen moški tisti, ki lahko dela od doma, ki ne rabi iti nekaj na drug konc sveta, da je, pride pol na Kitajskem, vem, da hodijo očetje delati, stotine kilometrov stran, če ne celo tisoče nekateri. Pravi, pridajo enkrat na mesec domov, 3 dni se z vlakom vozijo, na vlaku je taka gužva, da si dobesedno dajo plenice na sebe, moški, odrasli moški, da lahko, ker niti na WC ne more na vlaku iti. In zato, drage dame, prosim vas, včasih je bilo narobe to, da ste bile samo doma, danes je narobe to, da ste nekatere samo v službi, dejmo tukaj stvari zdravo povezati. Moja osebna isto, evo, neka zaprisega je, da se poročim zgolj in le z osebo, ki bo izrazito uživala v tem, kar dela. Ne bo ne ena, ki bo samo kome čakala, da se pravi samo šporhet pa kupanica, ampak ena, ki je hkrati kreativna, ki je hkrati angažirana, ki jo to izpopolnjuje. In nekdo, ki ima zdrav balans v življenju vzpostavljen. Zato zelo, zelo važna zadeva. Ker, gledajte, varna ašram, bo meni prvi del, varna, da vsak od nas, ne, se pravi vsi mi najdemo, svoje področje, ki nam je na kožo pisano. Tukaj ni treba niti veliki skat. Upazuj preprosto, kaj te napolni, kaj bi počel tudi, če ne bi bil za to plačen, kaj te osrečuje, ob čem pozabiš na hrano, na pijačo, kaj bi počel, če ne bi bil na uspeh vezan. To je preprosto naša varna, naš dar, poslanstvo. Ašrama pomeni pa, da se je dolžno vsak od nas, tudi znotraj družine, pravilno umestiti. Zapravo, večina nas, redki ste ali pa smo tisti, tudi sam verjetno, nisem takšen, da sem za meniha. Ni to tak. In je zato tudi zelo važno za nas, da je znotraj družinskega življenja pravilno se situiramo. Da je pravilno vlogo očeta, moža, brata, sina, žene, tašče opravljaš. Ekstremno važno. Ker Krišna pravi, da ga ne moreš spoznati samo preko meditacije, samo preko askez, preko postenja, ampak preko pravilnega izvajanja svojih dolžnosti. Kjer ne rabiš ničesar zatirati, preprosto rabiš vse samo uporabiti, ponuditi, ne za svojo rt debelo, ampak preprosto ponuditi življenju, naravi ali pa Bogu bi rekli, menihje. Zato dajmo take osebe podpirati, ne, ki delijo znanje naprej. In zato sem hvaležen, evo, včeraj sem slišal, imel moj prijatelj Marko predavanje na Štajerskem, vesel sem Anando predavanje, kateri poslušate, Dr. Best ima krasno predavanje, Urmila, najdete na YouTube, potem Trosunov, Hakimov, tako ali tako poznate, Ruzov, probati bistvo, esenco, resnico, ohranjati, zadržati, šele pravo padove knjige brati, Bhakti Tirtha Swami. In značilnost teh oseb je, da ne bi smeli nikoli, se pravi, samo zaradi denarja nekaj delati, ne bi smeli nikoli kompromisu z resnico delati. Jaz imam velikrat izzive, veste kakšne. Vem, da če bom direktno odprto govoril na Facebooku, stvari takšne, kakršne so, ne bom verjetno mogel po nekih korporacijah hodo veliko predavati, pa mogoče bo širina, malinko smanjši domet, ker preprosto, vse veste, niso načela pa vrednote vedno iste. Zato sem vam iskreno hvaležen, da nekateri resnično močno pomagate in s povabili, in s prevodi literature, in za različnimi angažmaji, da se lahko poskuša malo po malo ene zadeve deliti naprej. Ker vedite sami, sam človek ne more narediti praktično nič. Dolžen si sam delati, ampak je izrazito, tudi ena izmed stvari, ki se zgodi v življenju, to opazujete sami pri sebi, da ko se pravilno znotraj svoje narave situiraš, avtomatsko tok življenja, aranžma, dogodkov prenese to, da se začnejo stvari povezvati. Zanič mena gospa pisala, znana slovenka, pisateljica, je rekla, s takšnim veseljem sem ti se pravo podpiral projekt, ker vem, da se dela smiselne stvari. To ne govorim zaradi hvale, vsaj upam, da ne, lastne. Ampak zato, ker je rekla, brez kakršnekoli počutka slabe vesti, ko sem rekel, hvala ti, da si dala veliki prispevek za to, pravi zato, ker vem, da se smiselne stvari počnejo. In intuicija v srcu ostalih tudi začne vam pomagati v obliki tega, da ko se pravilno mestiš v življenju, nekak in domači začnejo čutiti, sploh če tudi elegantno, ponižno svoje stvari izvršuješ, da nekak zadeve začnejo naravno tečiti. Čutiš, da ne rineš z glavo skozi. In vsak od nas ne bi postal bramana, to pomeni, da ne bi razumel življenje globoko. Kar pa ne pomeni, da mora vsak od nas, se pravi, iti se učitelja, predavatelja ali pa karkoli, ampak odkriti svoje mesto v svetu. In danes v šolah smatramo, da so vsi bramane, niso vsi bramane. Ampak večina jih je praktičnih ljudi, jih je trgovcev, karkoli, in to prepoznajte pri otrokih svojih. Ekstremno pomembna zadeva.
Verjamem, da je ena najbolj važnih zadev naše generacije, da se znamo pravilno umestiti znotraj varna ašrama. Druga, zaščita krav človeka oskrbuje z najbolj čudežno obliko hrane, se pravi z mlekom, ki hrani fina možganska tkiva za razumevanje višjih življenjskih ciljev. Tukaj so opisane krave. Vse živali je treba ščititi. Spomnim se, ko sem bil mlajši, sem prišel kam na obisk, malo pogledaš gor po steni, kakor da si prišel nekam v klavnico, tam od komarja, tam od muhe, pol gor imaš lepilo sred kuhne, gor na tem lepilu cirka 300 pa 400 muh nalepljenih. Ne vem, jaz večinoma ne vidim rad trupel poleg sebe, ali na krožniku, ali pa nekje na zid nalepljenih. In še posebej se pa tudi velikani človeštva, ki niso povezani mogoče nujno z duhovnimi kulturami, recimo Leonardo da Vinci, Einstein, čeprav Einstein je bil veliki duhovnjak. Zdaj sem bral, da so mu ponudili delo predsednika Izraela, pa ga je zavrnil. Vse sem rekel, joj, verjamem, da bi lahko veliko dobrega naredil za njih. Ne? In je zelo pomembno, da so že oni tudi se zavedali tega, kako važno je skrbeti. Vidite, imamo neke popačene oblike nekih kultur, navideznih, v Evropi, kao pse pa mačke, ne, ščitimo posebej, tam na Kitajskem jih jejo, tam neke druge živali ščitijo, en drugim se čudimo, ne, kaj z vami ste blesavi, vzgori se pa nam čudijo, pa kaj z vami ste blesavi, vse živali, vse, kar je okrog nas, je sveto. In ne bi smeli še se zlorabljati po nepotrebnem. Še posebej se krava smatra za sveto, zakaj? Ker krava, podobno kot mama, kot ženska, nima neke ekstremne fizične moči, nima neke ekstremne hitrosti, ima pa izrazito veliko blagoslov v obliki tega, da vidite, vse, kar pride v nje, je zdravilno. Celo v ajurvedi, celo urin je zdravilen kravje. Blato, vemo, kaj se z njim dela, se pravi gnoji. Blato krav je super dezinfekcijsko sredstvo. Potem koža krav, ampak ne ubitih krav, umrlih krav. Tisti, ki so naravne smrti preminule. Tisti, ki hodite po hramih, po templjih, ste že slišali za instrument, ki se mu reče mridanga. Prave mridange so narejene iz kože krav, ampak ne iz ubitih krav. Počakajo, da se krava uleže in kasneje ne, te zadeve uporabijo. Da ne rečemo mlekom, neverjetno zdravilno moč, ampak če se pravilno uporablja. Trosuno pravi, da je zelo važno, da se mleko uporablja pred sončnim vzhodom in pa po sončnem zahodu. Plus, zakaj ga nekateri izmed nas ne moramo prebavljati? Zakaj? Zato, ker pravijo vede, spisi, da je to karmična reakcija za naše nepravilne postopke v preteklosti. Da zaradi tega nam telo ne more prebaviti sicer najbolj zdrave hrane za človeka. S tem, da vede isto učijo, nimam citata, nažalost, bom se potrudil bolj v bodoče, pravi, da če je pa to mleko isto na silo ukradeno kravam, pa to isto mleko, ki je sicer nektar, postane ama, to pomeni strup, vse na skrito. In vemo o teh stvarih razmisliti. In vede celo učijo, da je en glavnih vzrokov za to, da se nam planet v obliki vojn, v obliki potresov, poplav maščuje, ker mi ogabno, grdo, sramotno, grdo ravnamo, še posebej s kravami, za vsemi živalmi. In psihološka povezava med ravnanjem tudi ženskami je ravnanje s planetom, mati zemlja, mati krava in pa mati, se pravi, žena. Zato rekli, hinduici, gledajte, preprosto, probite videti, kdaj nas pa vas lastni predsodki zaslepijo, pejmo na kakšen sprehod, vzemo si kakšen dan prej, pa probamo pogledati, ej, a ima tole kaj smisla, kar tudi mi govorimo, pa počnemo. Jaz opazujem malo svet okrog sebe. Par družin poznam, kjer imajo zelo veliko pravka z kravami tudi, z nasilnim ravnanjem z njimi. Ekstremno težka karma celo življenje. Pa sem jim pred leti, ko sem sam do neke mere, ko me pamet srečala, sem rekel, dejte, prosim vas, malo po malo, sej, če ste malo po malo vsaj, ampak ni videti nobenih korakov v pravo smer. In zato sem zelo vesel, veliko vas srečujem, ki recimo zanj sem kolega srečal prav starši me kmetijo 100 krav, ampak bomo prav postopno. Ker čez noč ne moreš, ne, praviloma, čeprav tudi verjame, da se da marskaj. Ampak bomo postopno pravi do tega, da boš časoma, če ne prej, takrat, ko bom jaz zadeve dolgo roke, bo to izključno, se pravi, ahimsa delo. To pomeni, da sadje, zelenjave, žitarce in pa mleko, ki je na lep, ljudski, human način pridobljeno. Tako da, velikrat rečete kontroverzne stvari, povezavi, ja, kaj pa vojne, pa to, pa razni izmi,
Probite pogledati, na kak način delamo mi za živalmi v klavnicah in kako smo mi zaprti bili nekaj časa. Ali tlele z maskami, ne z maskami vsako svoji hiši, ali pa pred 70 leti v različnih inštitucijah, kjer so diktatori ogabno grdo, ali pa še manj kot 70 let je delali za ljudmi. Zato tega ne govorim, da bi kogarkoli strašil, draga ekipa, niti podrazno, jaz verjamem, da ni nobene potrebe potem. Ampak tako kot ti policaji poblendajo, ne, jaz sem vesel, če mi kjer poblenda na cesti, prav, aha, policaji, daj bremzi. Ne, je tudi tukaj nam modrost stalno blenda, da lahko začnemo na dolgi rok opazovati, kako zakon akcije, reakcije v vseh okoliščinah funkcionira. Tako da ponekod so celo psihične bolezni povezane z neprimernim ravnanjem s kravami in z ostalimi živalmi. Tako da sem hvaležen, da večina vas te zadeve tako ali tako razume, tako da ne rabimo niti preveč o tem govoriti. In zanimivo tudi, evo, še to lahko izpostavim, da bo zadeva povezana. Zdravje, glavni vir bolezni, povezan s hrano, je povezan z mesom. Nasilje, se pravi in zdravstveno in karmično, sami minusi. Tako da jaz ne vidim nobenega plusa, če ga kjer mogoče od vas ve, če je kakšen zvest zagovornik takšne mentalitete, napišite argumente, da lahko probamo pogledati, če drži vodo to, kar sledimo. In pa še to važna stvar, da učenjaki, ali pa bramone ponarekovaj, ne bi smeli postati zabavljači družbe. Zabavljači. Spet velika umetnost, hvala Bogu, če je sposoben nekdo, ki poučuje, nekdo, ki uči, nekdo, ki deli znanje, nekdo, ki vodi, narediti to na zabaven način. Ampak ne bi smel tega delati samo za aplauze, všečke ali pa donacije, plačo ostalih. Ampak prva poanta ne bi bila, da se sporočilo jasno deli naprej. Tretja točka. Zaščita žensk v družbi ohranja zvestobo, kar pogojuje dobro generacijo za mir, spokoj in življenjski napredek. Eno citatu prav pada je, da zakon služi temu, da človek miren postane. Ampak pravilen zakon. Kaj pa meni pravilen zakon? Izrazito važno je, mislim se reče, prati loma in pa prani loma, nisem sigurn. Dva izraza sta za zakon. Pravilen zakon je ta, kjer sta mož in žena, imata zelo podobne karakteristike. Celo Urmila Mateđi pravi, da je zelo važno, da dva, ki se poročita, da sta si enaka v renunciation. To pomeni, da sta si enaka v svoji navezanosti oziroma odvezanosti od materializma ali pa od sveta okrog sebe. Ker primer, če bo ženska zelo odvezana, preprosto želi samo drugim pomagati, samo otroke hraniti, on pa kumi čaka, da gre na manikuro, pedikuro ali pa se ga nacepati, znata imeti hudo velik problem v zakonu. In zelo, zelo važno je v zakonu to, da moški naj bi bil naprednejši od ženske. Danes večina vas, drage dame, vsaj filozofsko, vsaj teoretično lahko tako rečemo, praktično, če bi bile res naprednejše, bi verjamem znale še najlepši način doprinašati okolici. Danes ste večinoma dame malo bolj podprte filozofsko. In je to ekstremno težko v takih odnosih funkcionirati. Zelo težko je delovati, že če imate moški, ženska, zelo različno, se pravi, če ima moški naravo vodje, učitelja, ona ima pa zelo tako preprosto, sploh če je malenkost ostra, taka hladna, smotana, ne bote nikamor mogli prideti. In še posebej težko je pa, če je kontra. Če ima pa ženska zelo tako plemenito ali pa napredno naravo, on je pa tako zelo pasivno ali pa neodgovorno. Zato tisti, ki še nimate zakonov sklenjenih ali pa zvez, plus tisti, ki imate otroke, ki imate vnuke, ki imate nečake, ki imate mlajše, ki se na vas zanašajo. Izrazito važno področje, draga ekipa, da se pravi zakoni. Evo, zanj sem prijatelja gostoval. Oba sta zobozdravnika, oba sta izrazito zrela, srčna, poštena, plemenita in tudi se to vidi odraža na svetu, na njunih otrocih in na njunih postopkih. Tako da je zato, drage dame, tudi nekaj še važno vedeti. Kadar, eno citato v vedskih spisih. Pravi, kadar ženske postanete prelahko dostopne za moške. Moški izgubljamo dobre kvalitete. Zato rekli, lega, v svojo skledo pluva. Densko res mogoče včasih. Ampak je resnica. Je tako ali ni tako? Včasih so se mogli moški vrste kak dokazvati, da je zaslužil si zaupanje žene bodoče, da si je zaslužil zaupanje staršev. Danes pa kaj narediš? Znači, najboljši vratar turnirja tukale, ne pa že eno, oh, ne, kako si pa ti, ne, zanimivo izkušnje tudi sami iz preteklosti.
Odam en primer, evo recimo. En turnir je prišla pred leti ena gospa, ko sem še bral na futsal. In pride do mene, prijatelj mu je, pa je rekel, je tam bi te rada ena spoznala. Se je rekel, ne, grem, pa grem do nje, vprašam, ne, kaj pa ne, sred noči, ono, ura, dve, tri zjutri. Je kaj pa vi, je rekla, nič, gre pa simpatično. Je rekla, nič, gremo na morje zjutri s familijo. Kaj pa tle, ne znam, krok mene iščeš. Je prav, veš, nič mož doma spi pa otroci, jaz pa tak sem prišla malo, pa tako, ono. Smisla svoje se obrnu, pa sem šel naprej. Ampak poanta v temu je, da spet dame tudi, eno citato v vedah je, da bodo dame v teh časih lutale od enega moškega do drugega moškega. Zakaj? Ker ne boste nikjer našle resnične prave stanovitnosti, varnosti, nege, skrbi. To ne govorim kot kritiko moškem. Lete, mi smo vsi, vsak od nas ima svoje rezerve. Ampak govorim kot važno poanto, da ženska rabi biti zaščitena v družbi. Zaščitena ne pomeni fjertov, pa na radiator privezana. Zaščitena v obliki tega, da ne rabi za svojo eksistenco skrbeti. Da ni odvisna od tega, ali bo hinavski šef plačal ali pa ne, ali bo z njo delo lepo ali pa ne, ampak da je glede teh zadev preprosto neobremenjena, zato ker ima toliko ostalih dolžnosti. In zato res priporočam, prosim, tretjič bo danes, poslušajte predavanje Urmile, ki ga bom objavil. Čez poslala mi ga je pa ena zanimiva predavateljica, ime je Vinata, nekateri jo poznate. Predava tudi na teme iz Bhagavad Gita, izredno zanimive osebe sta in ona in njen mož. Tako da iščite takšne osebe, ki imajo brahmansko naravo, ki delijo znanje. Tudi če se vam zdi na začetku mogoče malo čudno, terminologija, pa le kak so resni, pa le kak so, kako terminologija, kak, ne, probite esenco iskati, pustite čas v čas. Vedite tudi nekaj, da mi imamo naše ume tak zapackane, od sumljivih, ateističnih, demonskih, upam reči, filozofij. Dočasi, ko priješ čim takim v stih, ne, ono, naravno se obrneš in na račun tega si prikrajšen velikrat za kvalitetno znanje življenjsko. Zato, ja, zaščita, se pravi, žensk. Lada men primer. Še posebej dame ne bi vedle, kako zdravo jest, kako otroke vzgajati v različnih fazah, kako otroke spočet. Zdaj sem bral, recimo, Garbo Dana Samskara je opis za proces, na kak način pravilno, zdrave, inteligentne, miselne osebe, da to svet privlačiti. In tudi tukaj imamo celo znanost. Celo znanost. Zdaj sem hvaležno te zadeve raziskujete malo po malo. In s čim je še to povezano? To je povezano še s tem, da če otrok čuti, da ga ima mama resnično rada, da je ona zadovoljna, mirna, da zna dobro kuhati, to avtomatsko drži, to je lepilo, ki drži celo žlahto po koncu. Zato vam res vsaka čast tistim, ki ste in uspešne, kreativne v zunaj doma in ki na lep, lep način znate za domače in pa za ostale skrbeti. Četrta, zaščita otrok človeški življenjski obliki omogoča najboljše pogoje za pripravo poti osvoboditve od materialnega suženstva. Danes delamo mi z otrok večinoma ne to, kar tukaj piše, zapravo, da bi jih osvobodili materialnega suženstva, ali pa ki jih ravno uprežemo v materialno suženstvo. Včeraj je prišel fantek poslušal predavanje, star nekje 11 let, in rekel, ja pa kaj pa, če so drugi boljši od mene? Sem rekel, kaj pa, če so drugi boljši od tebe? To je primer subtilnega materialnega suženstva. Nekjer si fejst odvisno, probajte nekaj to dojeti, da so se sodobne šole začele odpirati in v istem času in strani istih ljudi, ki so industrijsko revolucijo pognali. In dajmo tukaj vedeti, da smo ene zadeve preprosto fejst grdo zapeljali v življenju. In zaščita otrok, pravi naprej, se začne že na dan otrokovega spočetja. Z očiščevalnim procesom Garba Dana Samskare, začetka čistega življenja. To pomeni kaj? Da oče pa mama kot otroka spočneta, da sta zdrava, da sta mirna, da se imata rada. Reče se, da če ženska na drugega moškega misli v trenutku spočetja, se v familiji pojavi taka osebnost, ki mogoče vas zna precejkrat neprijetno presenetiti. In je v vedah opisano, da če ima čudne misli ženska v drugem moškem, ko želi spočeti otroka, boljš da počakate za kakšen dan. Zdaj sicer, jaz ne bi tega, če sem bil jaz mi ženska, ne bi tega moškemu povedal, ampak bi verjetno rekel, ej, slabo se počutim, pa dajmo jutr. Plus, če se recimo, najboljši dan za spočetje otrok je
niti podrazno ne za časa menstruacije, in pa zvečer, med 9. 10. in pa med nekje 1. 2. uro po noč. Niti podrazno pa ne čez dan. Se pravi, sploh ne ob sončnem vzhodu in pa ob sončnem zahodu. Takrat je najbolj neugoden čas za spočetje. Tako da, to. In pa to je cela, se pravi, celo predavanje, na kak način ne bi z otroki delali, da bojo pravilno zaščiteni. Čisto na kratko rečeno. Najboljša zaščita otrok so močne familije, ne atomske, kot jih imamo danes, se pravi dva komada ali pa en sam, ampak razširjena familija. Predavateljica zjutraj rekla, da je imela njena mama 21 otrok. 21 otrok. 18 od teh je dočakalo, se pravi 18 let. In sploh prvih par let, če je le možno, da ste mame čim več časa z otroki. Čim več časa z otroki. Družba širša, se pravi prijateljice, sosede, sorodnice, pomagati zraven. In pa to, da se ima ta starša rada, zelo močna zaščita otrok. Da čuti otrok, da je zaželen, dobrodošel. In pa važna, važna poanta, da odkrijete njegove inklinacije, kakšne ima talente. In da ga od samega začetka v to usmerjate. V to. To mora biti ono, važna, važna naloga v vzgoji. In pa potem, ko so stari cirka, so pravi 14-15, še malo prej, večinoma v teh časih, da ga začneš že malo v svet vabiti, še posebej fante. Ne, tudi punčke kot punčke vzgajati, fante pa vzgajati kot fante. In pa v fazi nekje med 5 pa 14 letom, biti z njimi dosledni. Učiti reda discipline, doslednosti, poštenja, srčnosti, spoštovanja, organizacije, velikodušnosti in vsega, kar spada zraven. In pa obvezno duhovnega znanja. Univerzalnega duhovnega znanja. In pa zadnja točka. Peta, zaščita starih ljudi jim omogoča, da se pripravijo, poslušajte to, za boljše življenje po smrti. Zdaj te rekli, čakaj, kako gre to skupaj, boljše življenje po smrti. Dejansko, veliko ljudi na tak način živi in razmišlja, da življenje služi zgolj tem, da na pravil način umreš. Danes mi razmišljamo glih kontra večino nas. Ne? Ono, ne, razlami, kakor se da življenje okrog sebe, pa pa itak umreš, stvar gotova. Modrost prav glih kontra, da daj pravilno živ, da boš lahko odmerno z nasmehom umrl, ker, vaga, odgiti, teli knjigici za menoj, je rečeno, da taki zavesti kot človek, kot finiširaš to življenje, da tja te tvoja, tja te pelje. In če bi jaz v taki zavesti končal, znavi, da sem nekje zarepom rodil v naslednjih 100 letih. Če bom angelsko živel, znavi, da bom šel nekje v rajsko okolje. Če bom pa življenje posvetil temu, da probam spoznavati sebe, da poskušam Boga služiti, spoznavati, pa znam biti, da niti ne bo treba več meni pridati, pa spet jovo na novo, kuči pjevajuči, se vrteti. In nadaljevanje predavanja, komentarja. Ta popoln pogled na življenje temelji na dejavnikih, ki vodijo k uspešnemu človeštvu nasproti civilizaciji uglajenih psov in mačk. Ubijanje zgore omenjenih nedolžnih biti je absolutno prepovedano, ker se bo, že če jih samo užalimo, naša življenjska doba skrajšala. Prav, če samo užališ nekoga, se ti skrajša tvoja življenjska doba. Zato se tako krajša, vidite. Pravi, v dobi Kali niso pravilno zaščiteni. Zato se je življenjska doba današnje generacije znatno skrajšala. Kadar ženske brez pravilne zaščite postanejo nezveste, se rodijo neželeni otroci ali varna šankara. To je opisano v Bhagavad Giti. Osramotitev zveste žene pogubno deluje na življenjsko dobo. Ste slišali? Osramotitev zveste žene pogubno deluje na življenjsko dobo. Zvesta žena pa ne bo žena, ki je zvesta moškemu, ki degradira sebe in svet okrog sebe. Ampak ženska, ki je zvesta višjim načelom in ki je zvesta možu, moškemu, ki je zvest višjim načelom, to je zvesta ženska. Ne pa ena, ki preprosto samo kima, pa, ne, pa zrepo maha vse, kar on reče. To ni zvestoba, draga, ki pa to je naivnost. In večina vas, verjamem, da imate zelo lepe plemenite lastnosti, damske, ampak ste, verjamem, previsok standard zvestobe ali pa obratno ostrine ljudem okrog sebe izražale ali ga pa še danes izražate. Durjodano brat Dušašana je osramotil idealno zvesto žena Dropadi in zato so malo pridneži predčasno umrli.
To so nekateri izmed strogih gospodovih zakonov, o katerih je bila prej beseda. Ja, in tale zadnji citat, če imate kaj za vprašati, dodati, prosto komentirajte, če želite, karkoli. Tale zadnji citat, zadnja peta točka v povezavi za zaščito starejših, služi pa temu, da ljudje v zrelih letih naj bi bili zaščiteni v obliki lastne inteligence, v obliki tega, da so dragoceni, da so mirni, da so nevezani, da so zadovoljni, da so povezani. In pa eksterno v obliki tega, da ljudje, za katere smo mi skrbeli, se pravi govorim iz stališča, če sem starejša oseba celo življenje, da kasneje ali otroci za tebe poskrbijo na lep način. Plus ti imaš potrebe izrazito male. Če človek pravilno živi, verjamem, da v penziji ali pa ono, 60-70, ne rabiš nič veliko drugo, kot eno brisačo, da se lepo obriše vsake, da se malo stuširaš, nekaj malega, da poješ, tak telo ne rabi več toliko hrane kot sicer. Pa neko bivališče preprosto. In pa kaj rabiš? Možnost deliti izkušnje za ostalimi. To možnost pa vsak od nas ima, samo treba se je smiselno znati organizirati. In ja, to bi bilo v povezavi za današnjo temo. Hvala vam za vaš lep obisk. Redko, tako diskretno, kot ste danes, spremljate predavanje, se pravi samo en komentar za časa celega predavanja, ne vem, ali jih mi računalnik ne izpisuje, ali ste bili pa resnično tak zadržani. Kaj ne rečem, se pravi, našteli smo pet glavnih stvari. Petra je zapisala nekaj. Moja prababica je umrla pri 100 letih. Pred vsakim obrokom je molila: Marija, prosim za mirno zadnjo uro. Potem je rekla, da je dovolj živela in v 2 dneh umrla mirno. Si je namantrala. Glejte, Petra, vidi se, vidite pri nekaterih, da imate izrazito neverjetne prednike. Drugače ne more se že pri vas videti ta mir. In je tudi to, vidite, treba si zaslužiti. Takšne. Vede učijo celo prednike, da to uči celo diagnostika karmična. Da se mi izbiramo naše prednike. In koliko pa mi znanja od tega, mislim, to se zdaj čudno sliši, da si izbiral naše prednike, da dejansko nikamor naključno ne priletimo. Koliko pa mi tega znanja poznamo, povejte vi meni v tem svetu. Ono, živimo ko svinje, včasih reče učitelj. Po se pa čudimo, zakaj toliko veliko problemov in že v mladih letih včasih je in v zakonu se nikakor stvari ne poklopijo. Jaz recimo isto, ne, telo imam staro 36 let, ono, precej veliko stvari sem prebral, napisal, celo komentiral, predal o določenih temah. Ampak sem mi rekel tudi ljudje, ki poznajo, na kak način čas deluje, sem rekel: Andrej, ti si v preteklosti, si v eni situaciji, kjer bi najlepo skrbel za eno, ne, osebo. Nisi tega znal lepo, si bežal pred svojimi odgovornostmi. In prav zato, ker si takrat to naredil, imaš zdaj nalogo v teh 100 letih ekstra lepo sploh za dane skrbeti. In zdaj bi tukaj rekel, ja, to je spet neko, ono, jaz rabim, da zelar, jaz hočem zdaj, jaz rabim danes. Draga ekipa, eden, ki začne te koncepte prakticirati, ne bo samo čez 100 let tam nekje sanju, ja, pa v nebesi bo pa boljš. Nekdo, ki na tem nivoju ustane, ja, ne morem verjeti, da bo tam nekje boljš, je znak, da slepe koncepte sledi ljudem marsičesa, ali pa ne tako praktične. Pravo znanje ti že tukaj v tem istem hipu momentu, ali pa v zelo kratkem času, če ne v istem hipu, da potrditve določenih navidez precej ezoteričnih znanj. Ja, se to ne moreš vedeti. Lej, eno je, če nočeš vedeti, ne moreš vedeti. Če pa hočeš vedeti, lahko pa marsikaj izveš. In ja, jogi, a pa jogi po domače, lete babica, to pomeni, da je jogi. Lahko svojo smrt napove, začuti. Jogi so opisani v vedah, da lahko sami zberjo, kdaj bojo učili z tega sveta. Ded Bižma je bil tak primer v Mahabharati. Od mojega enega, od mojih učitelov pred leti je isto mama rekla, če v roku 3 dni bom šla z tega sveta. Pa brez kakšnih, recimo tudi zanimiv primer, se pravi eutanazija in pa poskusi, sicer navidezno so čutne smrti. Po vedah je svoje telo oduzet na silo, eno tako. Včasih so drugače to naredili. So naredili tako, da so nehali jest pa nehali pit. In so v globoki meditaciji, ali v globoki molitvi, s pesmi ali pa ob poslušanju zgodb, da so na tak način iz sveta šli. Ne pa tak, da se človek in je, ja, na tak način ne bi ljudje iz tega sveta prihajali. Danes ne poznamo niti znanosti, kako na svet. Znamo samo znanost, kako človeka, spravo kako spočeti otroka. To nekako ve vsak danes že, ne vem, 13 star otrok. Ne poznamo pa znanosti, kako primerno osebe privlačiti.
To pomeni meditacija, molitev, zdravo telo, zdrava zavest, fokus pravi, pravi tajming za marsikaj. Celo lega, reče se, da dama, ko otroka spočneta, oče pa mama, naj dama na hrbtu leži. Ne, malo kot evo, uspod. In ne poznamo pa niti podrazno znanosti, kako iz tega sveta iti. Ne poznamo. Jaz, ljudje, ki so mi zelo dragi, so prosili, dete me domov poslati iz bolnice pred smrtjo. In sem jaz tudi prosil, dete domov vzeti, če hoče iti domov. Ampak ne moremo tega, pa se ne da. Zelo važno, draga ekipa, da vas zdravi zavesti človek tudi gre iz tega sveta. Zelo, zelo pomembno. Vidi se potem, na kak način, skozi kateri center energetski oseba odide, se ve. Zapravo, če gre skozi više centre, je rečeno, da gre v više sfere, duša. Če gre pa skozi niže, kar se vidi potem, da je recimo blato pa vodo spustitelo, gre pa v niže sfere. To je vedsko znanje. In zato je rekli, jo, pa kak to, zdaj, kak pa, ne, ono, fuzbal pa rokomet pa, ne, to je vse super za čase življenja. Ampak z leti, in vidite, nekomu, ki nima, na vsakem predavanju, ja bojim se kač, pa bojim se pajko, pa bojim se morskih psov. Ne bojiš se morskih psov. Ti se bojiš česa. Bojiš se tega, kar se zna zgoditi, če te ta kača zagrabi. Če te morski pes sreča, pa te me splavutko zahvata. Zapravo ti se smrti bojiš dejansko. Zato, velik strah, draga ekipa, v življenju je simptom tega, da nekaj narobe delamo ali pa nekaj narobe razumemo. In po odsotnosti strahu v srcu človeka lahko vidiš, kako on pravilno živi in pa funkcionira po temu. Zato vas izrazito rad srečam številne, ki se vidi, da ste neverjetno mirne osebe. Kar je pa tudi s tem povezano, da ste pravilno znotraj varna ašrame situacija. To pomeni, da ste, se pravi, živite urejeno družinsko življenje, plus tisto delate v življenju, kar je vaša narava. Ali ste kuharce, ali ste šefice, ali ste psihologinje, karkoli ste. In ne verjeti nikomor izmed navideznih ali pa upam reči kvazi duhovnjakov, ki bo hotel govoriti ženska margica doma. To nikjer ne piše in to nikjer ne bo pisal v kvalitetni literaturi. Oziroma še bolj točno rečeno, da mora biti samo žena. Ne, niti podrazno ne. V vedah imate primere, kjer so bile ženske lideri, vodje, učiteljice, guruji, vse so bile. Vse so bile. Ampak so bile pa tudi, da se razume, izrazito najverjetne žene in pa mame. Ne v zelo lepem balansiran, to je vrlina, vidite. Simptom gone strasti pomeni kaj? Aha, ali delo, ali pa familija. To je gona strasti. Ekskluzivno, se pravi, ali. Vrlina meni pa kaj? In. Zato, kadar po šolah predavam, prosim, vesel sem, da imam res s krasnimi mladimi delom. In tudi, evo, lahko danes najavimo to. In zbiram prijave. Se pravi, če bo vsaj cerka, evo, ne vem, 7-8 prijav, enkrat na teden se lahko do nadaljnega začnemo, če imate otroke, stare, nekje, od 6-7 let naprej. Se pravi, imeli bi dve skupine. Prva skupina 6-10, druga pa 10-13-14. Druženje, interakcija, pogovori, debate, enkrat na teden na praktične življenjske teme. Od kako strah premagati, od komunikacije, odnosi, šola in stvari, ki so s tem povezane. Se pravi, enkrat na teden v Ljubljani, to bo ali v enem centru, ali bo pri meni na domu, ali bo pa na Štajerskem v enem centru pri eni od mojih dobronamernic. Tako da, če bi kdo od vas rad, se pravi, plačilo, nobenega plačila. Donacija ni pogoj, dobrodošla ni pa pogoj. Ker vidim, koliko mladih resnično hrepeni po temu, da znam, če en prijatelj prišel z Markotom pice pečt v tempel. Je rekla, mama pravi, fasciniran še en teden, potem samo o tem govori. In jaz sem ga opazil, kak je, sijal je Marko, ker vem, da je izrazita očetovska figura in sijal je. Pa zdravo, Marko, če poslušaš, ne, kar je bolj. In sijal je ta dečko poleg njega. In v vedah je ves tako opisano, trenutek stika z najverjetno osebo. Za cel življenje se ti. Spet, tega ne boste pri meni dobili najverjetne, ampak lahko pa malo po malo treniramo, pa malo ene zadeve tukaj vidi, sliši, pa ene zadeve sliši tam pa tam. Ne, in lahko imate hitro, pri, draga ekipa, pri 12-13 letnih. Vete, kak je moč, ne.
ne samo fizično močne, ampak na vseh področjih močne otroke. In bilo bi mi v čast, evo, če lahko komu izmed vas na tak način asistiram. Kdorkoli, nima veze, kdorkoli. Tudi za druge se razume, tudi za starejše, ampak sem opazil, da v zadnjem času, kar smo imeli dogodkov v okolici Ljubljane, ni nihče prišel. Pa smo rekli, zdaj nič, kaj ćemo zdaj, vidimo, da interesa ni, narod se je poskril po keodrih ali pod smrekcem ležite, tako da bomo do nadaljnega malo bolj preko spleta. Bi pa izrazito rad, tudi sam, če imate interes za to, ponavljam še enkrat, brez kakršnih koli pogojev, kjerkoli je želja po predavanjih, po glasbenih večerjih, po večerjih zgodb, po čemorkoli. Prosim vas, ne se poskriti v bunkerje. Res je, da imamo vojno stanje. Čas subtilne psihološke vojne, ampak ne se poskriti po bunkerjih. To je en od namenov, upam reči, sveta, ki proba človeka, se pravi, izolirati, in človek, ko je izoliran, izrazito lahka tarča. Izrazito lahka. Vidim samo pri sebi. Zdaj rekli, kako, vidim, rabim stik z ljudmi. Predvsem rabim imeti možnost, da dajem stvari naprej. In vsak od nas rabi neko osebno ljudsko interakcijo. Živa bitja, ki najvišjo starost dočakajo, so sekvoje. Več tisoč let, napravo me zdaj, da bomo tle, 100 let, 120 maks, več ne bomo tle verjetno, ampak poanta v tem, da je zato, ker pomagajo ena drugi, držijo se pod zemljo, držijo. Mi pa kaj? Včeraj smo z enim prijateljem govorila, sem rekel, jaz vrani, da bi nam koristili, če bi malenkost skupaj živeli nekaj časa. Ja, pa, gledaj, jaz imam svoje rezerve, imam. Imaš ti svoje rezerve? Imaš. Ima ona svoje rezerve? Ima. Zaprav, čem je problem? Kaj ni boljš, da jaz tebe nekaj prijateljsko, nekako, ono, ti najlep način, kaj povem, ti men poveš, ko pa da me karma čez čas, probaj spet lamat. A ni boljš, da prej ene stvari uvidim? Mi pa zaradi nekega strahu lastnega, strah pred komfort udobje, na račun tega ignoriramo zelo, zelo važno področje življenja. In ko podgane, vsak v svojem čošku se skrivamo. Pa vsak se pravi svoje travme, svoje tegobe, svoje strahove. Zakaj? Zakaj ne bi tega en z drugim podelili? Imate kako idejo? To je del zaščite, draga ekipa. If your mind is your guru, then your guru is full, pravi Bhaktisiddhanta Sarasvati, ki se je ravno na današnji dan, ne vem, ali pojavil ali pa odšel. Če je tvoj um tvoj guru, je tvoj guru neumnež. In danes je velikrat naš um, naš guru, vidite, kar okrog sebe, vidiš, ja, po moje tak, to je naš um guru. Dajmo literaturo, modrost probati vzeti za autoriteto. Ne zdaj samo modrost, aha, tam piše. Modrost upaziš, testiraš in če je modrost, res modrost se v praksi pokaže. Daj se po praksi pokaže, če v prakso spraviš, če pa sam dotukalec spraviš, se ne bo pokazalo v praksi. Tega smo mi učeni iz šol, samo dotukalec spraviti, to je pa to. Dobro, otroci ne kadit, učiteljica ne more iti dlje, kakor dotukale. Otroci ne pit, ne se drugirat. Opa, ne more iti drgam, kot dotukale pri otrokih. In če želimo, da bojo oni niže, kakaj zadeve tudi spravili, niže in više, zapravo niže do srca, više pa, da bojo probali visoke cilje zastavljati, moramo mi im dati dostop do takih kvalitet, draga ekipa. Če kvalitet jim ne ponudimo na talerju, bo zadeve izumrle. In bomo imeli samo še nazive, kjer en drugem podarjamo Nobelovo nagrado. En drugem zberemo. En sami standarde za to postavimo. Zato sem vam hvaležen, da drugače razmišljate. Ne samo zato, da bi bil drugačen, ampak zato, ker verjamem, da se ne sprijazni z manj od tega, kar si človek dejansko zasluž. Kaj si pa zasluž? Zasluž si mirno, uspešno, kvalitetno, zadovoljno, zdravo, upam reči, svobodno življenje. Svoboda pomeni pa kaj? Pomeni pa živeti skladno in v stiku z naravo. To pomeni svoboda. Cena tega je pa kakšna? Preprosto se neumnost in bedarijam poskušati s tem, da življenje privabiš dobre zadeve, na en način odpovedati, pomahati jim v slovo. Tako da, prosim vas, draga ekipa, dejmo dati več od sebe. Spet govorim seb, da vi ste pač poleg, dejmo probati pogledati, kako lahko. Včeraj je bila ena gospodna obisko, vodi enega centra za pomoč ženskam. In sem ravno tak čas prišel na obisku pri kolegu. Tak čas prišel domov, aha, kaj pa ti delaš, tak smo se zapričala in že naslednji, verjamem, da bo v kratkem času predavanje pri njih. Probimo pa zvati, lejte, vsak od nas lahko živi na tak način, da kamarkoli prideš dejansko se zadeve, kakor da si nekje v enem takem živem labirintu.
živem, interaktivnem. Samo zavest je treba, kak lahko dam, pomagam, učim se, kak lahko sodelujem. In nič ne manjka. To, kot da si na drogi, draga, ki pa cel čas. Ekstaz. Intoksikacija. Nobena potreba je potem, da iz buteljke, včeraj sem, sem predaval v enem centru in že med predavanjem sem dobil vodo, ne, ki je bila kisla voda. Ne, ker sem bil žen, sicer nisem nič spogledal, sem samo pil. Za darilo sem dobil pa 2 litra vina. Pa sem rekel, lej, te ne, ste mi že vse za špricer ne, prištimali in ne, vinček. In ne rabiš nobene umetne intoksikacije, draga ekipa. Če si z občutkom, kak se ti žele sestavlja, kak se ti povezuje, nekak intoksiciran. In to je opisano v literaturi kot naravno stanje duše. Blaženost. Jezus Kristus. Nobenih protislovi, draga ekipa, med učeni največjih ljudi. Nobenih protislovi. Samo določena znanja so osnovna zaradi kraja časa okoliščin. Ble ali pa bla. Nekatera so pa že malo bolj napredna, tudi zaradi kraja časa okoliščin. In pred dnevi men prijatelj pisal, nisem ga mogel najboljš razumeti. Pravi, zanj sem poslušal lekcijo, kaj dela Bog v nebesih, ljudje pa trpijo. Nisem razumel tvoje poante, če se nisi razumel, kako lahko to dopušča. A nisi razumel poante, da je opisa, da je glavna esenca tega, da mi zato tukaj trpimo v svetu, kjer smo. Zato, ker smo se v en tak zakon karme, zakon usode zapletli. Ker imamo dolge, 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 velik, velik stvari še zapocahnati. Velik, velik, velik stvari še zapocahnati. Predvsem pa v osnovi, malo po malo začeti želejo red spravljati. Eno od stvari, ki sem jo zanječ pozabil še omeniti v kontekstu, s čim je že to bilo. A, kako se nadguna dvigniti. Ena najlažjih poti, metod, poti, kako se nadguna dvigniti, je ta. Čim več glasbe. Čim več glasbe, duhovne, transcendentalne, svete glasbe. Namaste narasimaya, pralada, la, da, da, Shila tanda nakalaye, ito ni simo kara to ni simo. Yato yato yamita to ni simo. Karir ni simo, idaye ni simo. Narasimha mani sharana prakare, tava karakama. Shadrita Narari Rupa Jai Jagadishare Jai Jagadishare Jai Jagadishare Tavakara Kamalava Renakam. In ena glavnih zmotnih konceptov, zakaj ljudje tako trpimo v tem svetu, je zato, ker ne razumemo poante, draga ekipa. Je ta svet. Obstaja. Še malo glasneje, da ta svet ni vse, kar obstaja. Še glasneje, da ta svet ni vse, kar obstaja. Dragi prijatelji, in to so vsi velikani učili, se pravičujem, če tako govorim, ampak so vsi učili, da ta svet ni vse, kar obstaja. Lahko smo pa tudi tukaj srečni že v tem svetu, ampak kako? Tako, da se povežemo na ambijent, ali pa da sledimo kvalitete, razvijamo kvalitete, ali pa obujamo še lepše reči kvalitete domačega okolja. Kaj pomeni pa dom? Pomeni pa brezpogojnost. Dobrota pomeni dom. To, kar mi danes smatramo za naravno, pomeni biznis. A, kak ti do mene, tako jaz do tebe. To je biznis. S tako mentaliteto ne bomo prišli v nič hodo daleč naprej. In to, ravno verjamem, poanta, da Bogu se srce lomi, ko vidi, kaj mi delamo z drugim. Zato je toliko ljudi po svetu, ki poskuša malo po malo deliti, spominjati na določena znanja, prijatelji, cel mesec, še posebej ta mesec, po celem svetu, po Rusiji, po minus 20 stopin, na Kamčatki, cele dneve delijo literaturo po ulicah. Sicer narod si misli, pa kot jesi blesam, ampak poskušaj preprosto ljudi na stari spomniti, da jih v primeru inteligentne interpretacije prakse, literature, ki je na razpolago, čaka izrazito kvalitetno, mirno, zadovoljno, bogato življenje.
Za res bogato, ne bogato, poln špajs, pa tam ne da ti vse iz ladljice ven štrli, ampak bogato, izpolnjeno življenje. Izpolnjeno življenje. Tako da hvala vam za tak lep odziv, tudi danes, na ta dogodek. Upam pa verjamem, da se kmalo kje srečamo. Hvala za vaše priporočila, hvala za vaše darila, hvala za vašo podporo in pa predvsem hvala za to, da kamorkoli prijete, delate svet še lepši. In pa res, prosim vas, dajmo probati globoko, jasno razumeti stvari, ki so nam na razpolago. Buda je rekel, dve napake naredimo velikrat. Prvo je, da ne začnemo iskati, drugo pa je, da ne gremo do konca. Tako da in... pa še eno pesem, predno gremo se do svoj konca. Eno, že nismo dolg časa zapeli, to je pa lahko ena izmed mantr, ki nosi pa naslov Shri Guru Charana Padma. Gre pa nekako, oziroma točno takole. Shri Guru Charana Padma Kevala Bhakti Sadma Namo Sabana Mate Yara Prasade Eva Vatoriya Krishna Prati Chachudana dilo ye, janme janme prabhu se, divya gyan hride prabhu chito. Prema bhakti ahote, avita vinashayate, vine gaya charito. Sitarama, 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 Sitarama.
Sitarama, Sitarama. Spoštovani, hvala vam za današnji odziv, krasen. Lete že takšne imena, priimke imate, Herzog, srce, Jagja pomeni žrtvovanje, dobrota, dajanje, budna, nekako, vemo, kaj pomeni. Ne? In je zato, draga ekipa, prav pa ti večkrat rekel, ne se sprijazni z manj, do česar ste upravičeni. Zato rekli, ja pa treba biti s tem, kar manj zadovoljni, ja, ampak vsak od nas je upravičen, veste, do česa, do resnične radosti, do resničnega, zdravega, ne napetega, bolnega okolja, ampak do ekstra ugodnih prijatelj, družbe, filozofije in pa ozračja, kjer resnično nič ne manjka. Zato dejmo lepo vsak dan kakšno kitico zapet, kakšen vers prebrat in pa naredi še kakšen korak v smeri tega, da lahko poskušamo še lepše razumeti in pa ne sem razumeti, predvsem imeti radi in druge in sebe in vse, kar je okrog nas in pa nad nami. In prepričal sem, da bojo rezultati in proces sami po sebi popolni. Tako da hvala vam še enkrat, želim vam čudovite praznike še naprej in pa vse dobro do naslednje.